V nekem velemestu, ne, narediš nekaj, pa veš, da bi lahko še več dela imel še mogoče to bolj udobno življenje. Ne. Tukaj pa že v bistvu z relativno naprav neki tujini, nekim normalnim vložkom dela, lahko že zelo spodobno živiš in tudi če bi vložil dvakrat ali pa trikrat več, ne boš bistveno izboljšil svoje življenjske situacije. In to nas pa mogoče dela malo manj ambiciozne, malo bolj zadovoljne same sabo, samim sabo. In da sam trpim takisto, za takisto boleznjo, no, ampak jo pa vseeno opaziš, ko ti pač pogledaš malo v svet, opaziš, da mogoče smo hitrej zadovoljni, da se ne želimo toliko boriti kot kdo drug. Zdaj, spet neke malo bolj perspektive od daleč, ne, na dolgi rok zna biti to izziv, ne, ker so tukaj narodi, države, skupnosti, ki so veliko bolj agresivne v tem smislu in bomo mogli v bistvu najdeti svoje mesto v tem svetu in se mogoče tudi malo prilagoditi. Kar se podjetništva tiče, več ali manj naj stvari, ki človeka veselijo. Se pravi, v bistvu iskati nek presek med tem, kar te veseli že tako, da bi počel nekaj, kar ti nihče ne bi plačil, ampak zato, ker je to toliko fajn počet, bi počel. In potem presek s tem, zakaj pa dejansko je nekako družba pripravljena nekaj dati, pa to ne pomeni nujno plačati v primeru ne vem, prostovoljnega dela ali pa NGO-jo ali pa podobno, je tudi v bistvu, kar se ceni v dozuni. In potem v tem preseku nekako iskati priložnosti. In pa da se moramo naučiti nekako, da ni nič narobe, če ne uspejo ideje. Da pač kdaj ne uspejo, tist, kar, če se spet vrnemo k Sloveniji, kar si sploh ne predstavljamo, kaj imamo, je kakšno v bistvu varnostno mrežo ima vsak izmed nas in v svoji okolici, kako družba deluje in v mogoče mičkem bolj, kako država deluje. To, kukor imamo mi instrumentov, ki te ujamejo kot neuspejene, je nepredstavljivo za neko res kapitalistično zahodno družbo. In zato na nek način bi mogli še toliko z lažjim srcem v bistvu poskušati neke podjetniške ideje, ker tudi če ne uspejo, pač toliko lažje se nekako pobrati. Jaz mislim, da glavna v bistvu tema, ki jo moramo odpreti, je odprtost. A smo pripravljeni na neko odprtost v smislu odprtosti izobraževalnega sistema, državnih institucij. Smo tako zelo banalno, smo pripravljeni predpisati, da morajo vsi uradniki se znati pogovarjati tudi v angleškem jeziku. Tako, se mogoče se zdi banalno, ampak to bo zahtevala neko odprtost. Odprtost, če pogledamo begunsko vprašanje, bomo mogli zelo se vprašati, kaj v bistvu želimo, ker imamo družbo, ki se stara, ki se delno odseljuje in če ne bomo v bistvu najdeli neke moči v nas, da nekako integriramo tudi druge, bomo pač počas šli v to smer staranja in odmiranja.